Papež Frančišek je dopoldansko katehezo posvetil vprašanju svetosti, h kateri so poklicani vsi kristjani. Svetost pa je po njegovih besedah predvsem Božji dar. Da bi postali sveti, ni treba biti duhovniki, škofje ali redovniki, je poudaril papež. Vsi smo poklicani k svetosti. Večkrat sicer mislimo, da je svetost pridržana samo tistim, ki se lahko povsem posvečajo molitvi. Vendar ni tako. Še več, prav ko živimo v ljubezni in med vsakodnevnimi skrbmi pričujemo za krščanstvo, smo poklicani k svetosti. In to vsak tam, kjer živi. Doma, v službi, v cerkvi, kjerkoli si, ti je odprta pot svetosti. Bog ti je dal milost zanjo, je poudaril papež. Poklicanost k svetosti pa ni nekaj težkega ali žalostnega. Gre za to, da naše veselje kot dar ljubezni podelimo z drugimi, je dejal sveti oče. Treba pa je začeti pri majhnih vsakdanjih stvareh. Papež je navedel nekaj primerov. Ko srečaš v trgovini sosedo in začneta opravljati, ti lahko temu rečeš ne. In to je že majhen korak na poti k svetosti. Ali pa prideš utrujen iz službe in potrpežljivo poslušaš otroka. Tudi to je korak na poti svetosti. Ali pa spoved in molitev rožnega venca. Korak na poti svetosti je tudi, ko posvetiš trenutek svojega časa brezdomcu na cesti. Vsak takšen korak na poti do svetosti nas bo po papeževih besedah naredil za boljše ljudi, osvobojene sebičnosti in zaprtosti v nas same, ter odprte bratom in njihovim potrebam. Na tej poti pa moramo po papeževih besedah drug drugega podpirati, saj svetosti ne moremo doseči sami, ampak skupaj, v enem samem telesu, ki je cerkev.